S kitkom v svet pravljic. Radio Sona poslušate v tem torkovem večeru in zdaj so pred nami pravljične minute. Tokrat bodo nekoliko drugačne, pripravila pa jih je knjižničarka Mateja Milner. Babica Zima, ruska ljudska. Ptičke so prifrčale k babici Zimi. So potrkale na ledena vrata babičine izbice. Babica Zima je sedela pri peči in predla sneženi puh. Ko je zaslišala trkanje, je vprašala: "Kdo je zunaj?" "Mi smo, mi, ptičice." "Kaj bi pa rade?" "Zebe nas in zmrzujemo, rade bi tople kožuščke pod perje." Babica Zima je odškrnila okno in zagledala zmrzujoče ptičice. Odprla jim je vrata svoje ledene koče in jih spustila k topli peči, da so se ogrele. Nato jim je dala toplejše kožuhe. Ptičice so se zahvalile in vesele odletele. Babica Zima je spet sedla k peči in predla sneženi puh. Je potrkalo na vrata. "Kdo je zunaj?" "Midva sva, volk, sivi volk in lisička sestrička." Odprla jima je vrata. "Kaj bi rada?" "Rada bi dobila vsak svoj zimski kožuh, brez toplih kožuhov bova zmrznila." Babica je dala obema, za kar sta prosila. Vesela sta se ji zahvalila in odšla. Babica Zima je spet sedla k peči in predla sneženi puh. Je potrkalo na vrata. "Kdo je zunaj?" "Zajček skakajček in veverica skokica." Spustila ju je v izbo. "Kaj bi rada?" Zebena ju, pa nimava zimskih kožuščkov." "Kakšne kožuščke bi rada?" "Svetle, da naju lovci ne bodo videli na belih poljanah." Babica Zima je spet odprla pisano skrinjo, pobrskala je v njej in našla svetla zimska kožuha za zajčka in za veverico. Vesela sta se ji zahvalila in odskakljala. Babica Zima je spet sedla k peči in predla sneženi puh. Pa se je stemnilo pod oknom, nato pa butnilo v vrata, da se je stresla ledena koča. Babica Zima se je ustrašila. Pogledala je skozi okno in zagledala velikega medveda, ki je hlačal pred vrati. "Zebe me, babica Zima, zebe," je godrnjal. Babica Zima je v pisani skrinji prav na dnu poiskala največji in najtoplejši kožuh. "To je kožuh zate, ljubi Medo, zdaj pa kar nazaj v brlog in spat." "Hvala, ljuba babica Zima," je zagodrnjal medved in odšel. V brlogu se je pokril s toplim kožuhom in zasmrčal. Odslej je babica Zima v miru predla sneženi puh. Sedela je pri topli peči do zelene pomladi in predla. Snežinke, Anja Štefan. Čisto tiho stopajo copatki. Gazijo po snegu trije majhni škratki. Domek je še daleč, zebe jih ušesa. Huda teta Zima nanje snega potresa. Prvi se zmrduje, sneg je huda reč. Drugi obupuje, kje je naša peč. Tretji ne posluša, v žep lovi snežinke, rad bi si najlepšo spravil med spominke. Nič mu ne povejmo, da se bo stopila, da se v drobno kapljo kmalu bo prelila, naj otrese hlačke, smeje se čez breg in lovi vročice, drobni beli sneg.